Za mene je NIFTY sinonim za mirno nosečnost, saj si lahko prepričan v rezultate, mirno preživiš najlepše obdobje v svojem življenju in se brez skrbi pripraviš na rojstvo. Zdravje otroka je tako kot vsem staršem tudi meni na prvem mestu in ogromno mi pomeni to, da se lahko o tem prepričaš že v prvih tednih nosečnosti. Navdušena sem predvsem nad dejstvom, da se za tako kompleksnim testom skriva popolnoma enostaven, varen in hiter postopek. Potreben je le vzorec krvi, katerega so mi v ambulanti odvzeli iz pregiba na roki. Pri sebi sem pravzaprav vedela, da bo z otrokom vse v redu, a dokler ne dobiš tiste potrditve, še vedno obstaja nek najmanjši dvom. Ko sem prejela klic ginekologinje, ki mi je sporočila, da pričakujemo zdravo deklico, sem bila resnično srečna in ganjena. Spomnim se, kako sem tudi v prvi nosečnosti, ko sem opravila NIFTY, pričakovala ta pomemben klic. Zdi se, kot da je to nekakšna prelomnica v času nosečnosti. Ko izveš, da bo s tvojim otrokom vse v redu, to novico še z večjim veseljem deliš z družino in s prijatelji. Ravno zaradi tega test priporočam vsem bodočim mamicam. V nosečnosti se srečamo z ogromno skrbmi in zdravje otroka ne bi smelo biti med njimi.